Rada bi vas pozdravila v imenu založbe Pasadena. Hvala, da ste se zbrali kljub počitniškemu času. Veseli smo, da predstavljamo že drugo knjigo gospoda Balažica. Prva je bila Zakaj je Slovenija postala samostojna država, ki je izšla pred nekaj tedni, in pa sedaj Propad Slovenije, druga malce bolj udarna knjiga, v kateri vam bo gospod Balažic povedal sam. Glasba, ki ste jo pravkar poslušali, pa je bila v povezavi z to knjigo napisana strani njegove hčerke Sare Balažic. Mogoče vam bo tudi sam povedal kaj več o tem. Dobrodošli. Hvala, Špela. Lep pozdrav. Dobrodošli so smo izrekli s to pesmijo, ki jo je prebrala neki strani, napisala moja hčerka, ki je pripadnica, bom rekel, tiste izgubljene generacije, rojene tam okrog leta 90, ki je pravzaprav plačala najvišjo možno ceno te krize, v katero je Slovenija vstopila leta 2008 in ki še vedno traja s svojimi posledicami. Ta mlada generacija množično odhaja v tujino ali se prehaza, bom rekel, prekarnimi deli ali pa seveda propada z navezavo na droge in podobne opojne substance. Tako da to je dediščina te krize in dediščina tistih, ki so vodili to državo 25 let in pokazali, da jo ne znajo voditi, da se država znašla na točki, kjer lahko govorimo o kritični prelomni časovni dimenziji, kaj se bo s to državo zgodilo v prihodnje, pa tudi z narodom. Pesem je nek klic te vrste, bolj obupan kot ne, če ste slišali tisti refren I fear, I'm nothing, ne, to je neko občutje, ki ga daje mladi generaciji ta država. Naslov knjige Propad Slovenije, tiste, ki ste nekoliko bolj posvečeni, bo se v tem prepoznali seveda kopijo naslova Propad Zahoda, knjige, ki je pred slabimi stotimi leti išla pod avtorstvom Osvalda Špenglerja in je takrat napovedovala, če se bodo tisti trendi začeti s prvo svetovno vojno nadaljevali, potem zahodna civilizacija seveda nima nobene možnosti, da preživi. V tem smislu sem tudi sam naslovil to knjigo Propad Slovenije, z enako mislijo, da če ne bomo spremenili trende, začenši z gospodarskimi, pa tudi širše kulturnimi in političnimi, potem ta država nima prihodnosti. Ocena je ostra, to razumem, vendar skušam argumentirati v tej knjigi, zakaj prihajam do take ostre ocene. Zdelo se mi je pomembno, da po knjigi, ki je izšla pred slabim mesecem, Zakaj je Slovenija postala samostojna država, ker sem pospravil zgodovino na nek način tako, da za razliko od zgodovinarjev, ki pišejo, da je bil samo demos, ali pa tisti, ki pišejo, da je bil samo Kučan, sem skušal podati neko uravnoteženo oceno popretekle zgodovine in pokazati že takrat določene trende, ki so vodili potem Slovenijo v takšen razvoj, kakršno smo mu danes priča. Zato se mi zdi, da ob vseh javnih političnih polemikah ta knjiga daje nek pogled, ki je za razumnega človeka takšen, da zasluge tako eni kot drugi strani, pa tudi je kritična do ene druge strani, tam, kjer so bile te strani seveda spodletele. Mislim, ne smo se točno več, kdo je to rekel, ampak vem, da geslo pravi, da srečni narodi so tisti, ki se ukvarjajo s prihodnostjo, nesrečni pa tisti, ki se ukvarjajo s preteklostjo. No in pri nas se seveda ukvarjamo predvsem s preteklostjo, o prihodnosti ni kakšne pomembne javne debate, javne razprave. Intelektualci so se umaknili v svoje zaprte akademske slonokoščene stolpe in v tem smislu je knjiga Propad Slovenije tudi klic k javni razpravi, kaj storiti s to državo. Ta klic je pa pomemben tudi predvsem za mojo generacijo, ki je sodelovala pri oblikovanju te države in danes razočarano ugotavlja, da ta država ni to, kar smo
za kar smo zastavili takrat svoje imena in vse, kar smo imeli, da ta država ni to, kar smo obljubljali. In predno odidemo v zgodovino, bi morda poskušal še zadnjič usmeriti ali pa povedati ljudem, kaj je potrebno danes storiti, da se vrnemo na neke poti, ki te države obljubljajo razvoj in blaginjo, kot smo pričakovali, da bo nastala. Zdaj, morda samo še to naslovnica, kot vidite, daje tudi nek vpogled v tezo te knjige. To so imena, ki so odgovorna za propadanje Slovenije. Imate jih vse na naslovnici. Moram reči, da seveda primerno uravnoteženo 20 let levih vlad, 5 let desnih vlad. Lahko bi dodal še kakšno osebo seveda gor, recimo na tej naslovnici bi se lahko znašel tudi kakšen Karel Erjavec, ker je pa simptom propadanja Slovenije in dokler bo on v katerikoli vladi, reform ne bo. Lahko bi gor dal recimo šefa sindikatov, svobodnih sindikatov Semoliča, ki je enako uspešno 20 let blokiral kakršnokoli reformo, pa še kdo bi se znašel, ampak recimo, da sem tu poskusil dati kredit tistim, ki so še posebej odgovorni za stanje, v katerem smo. V knjigi so trije deli, naši boste tri temeljna poglavja. Prvo poglavje govori o tem, kako je Slovenijo uničevala desnica. Zadnje, tretje poglavje govori o tem, kako je Slovenijo uničevala in še uničuje levica. In vmes imate pa krajše poglavje, ki sem ga naslovil Avstralska medigra, kjer na lastnem primeru in z dokumenti pokažem, kaj se zgodi, če te ta država, predvsem tukaj mislim samo država, ampak politična elita uporabi, izrabi in zavrže za svoje interese in kako potem plačaš visoko ceno, ki jo še danes plačujem, tako da boste našli skratka zadeve, ki bodo verjetno zanimive. Torej, tisto, kar ne želim biti predolg, tisto, kar je ključna poanta te knjige, je to, da Slovenija propada. Propada absolutno, v tem smislu, če primerjamo, kakšne možnosti ima te država in propada relativno, če jo primerjamo z primerljivimi vzhodnoevropskimi državami, bivšimi komunističnimi državami, ki smo jih nekoč malo bolj z vrha podcenjujoče gledali navzdol, danes pa nas po vrsti prehitevajo ena za drugo po rasti BDP-ja in se bo ta trend seveda nadaljeval, če bo ostal tako, kot je danes. Vse vlade, ne, predvsem gre v knjigi z analizo ne toliko tranzicije, ampak za teh zadnjih 15 let, se pravi od prve Janševe vlade pa do zadnje Cerarjeve vlade, so odgovorne za to, da so Slovenijo, da so državo uplenile interesne skupine, da so tajkunska omrežja povsem ovile to družbo in da je neka ekonomija, v kateri veliko piše in v arhivu analizira dokumente, moj prijatelj Rado Pezdir, ta udbovska ekonomija je preživela s tem, da je izčrpala denar iz države, počakala na postopek privatizacije in potem vstopila znova na ta trg privatizacije in kupovala firme in tako zagotovila poleg rdečih direktorjev oblast tajkunskih omrežij, ki pa podpirajo potem določene politične elite, ki nam vladajo. Se pravi, te elite znajo se potem tudi vsakič, predvsem pred vsakimi volitvami, podkupi določene sloje prebivalstva, zato da voli, ker skratka ta država ustvarja odvisnike, ustvarja socialne odvisnike, ki so odvisni od državnih podpor in potem seveda pričakuje zahvalo, to je menjava žetonov, zahvalo v tem, da volijo potem za te stranke še naprej in je potem reprodukcija te politično-tajkunske elite zagotovljena. Lep primer je tudi, deloma ga omenjam, je tudi recimo črnogorska privatizacija, ki so ravno Slovenci odšli poučevati črnogorce, kako se privatizira in so potem tam izvedli podobno
privatizacije kot pri nas, z podjetniškimi hobotnicami, z umikom kapitala v offshore centre in s potem z naknadno legalizacijo kriminalnih in polkriminalnih dejanj strani oblastne elite. Tisto, kar je, bom rekel, in tudi to analiziram v knjigi, izvorni greh države, predvsem vladajoče elite, je to, da se je odločila za neko gradualistično, postopno ekonomsko politiko, ki je podpirala državna podjetja, podjetja v državni lasti in tista podjetja, ki so bila politično vezana na to oblast, se pravi, ki so dobivala naročila strani države, na račun novih podjetij, na račun zasebne pobude. Država se ni hotela umakniti iz gospodarstva, ampak se še vedno aktivno vmešava, hkrati pa ohranja najbolj možen tok, trg delovne sile in s tem preprečuje prehod delovne sile v zasebni sektor. Od stranke LDS pa danes do SMC lahko sledite reciklaže te ene in iste politike, ki potem seveda ta super stranka dobiva različna imena. Ena super stranka ima potem podobo tako v upokojenski stranki, kot v mladinski stranki Združena levica, tako v SMC za srednje generacije, tako v avantgardi, pod narekovaji, seveda nekoliko sarkastično, socialnih demokratih in tako naprej. Če pa kakšna potreba, se pa še kakšna nova ustanovi vedno znova, tako da se ta reciklaža ohranja. To je ena in ista stranka. Če sem nekoliko ciničen, bi lahko rekel, da Sloveniji vlada ena in ista leva dinastija že z majhnimi, bom rekel, premori 25 let in imamo v bistvu to dinastijo, ker imamo kralje Miljana prvega, pa Danila prvega, pa Janeza prvega, pa Boruta prvega in tako naprej. In dinastija se reproducira kar naprej. Ne doživimo tisto, kar so doživele vse vzhodnoevropske države. Namreč očiščenje, nek popoln res za tem, kar je bilo pred letom 90 in odprtje prostora za novo, za inovacijo, za pobude, pa ne bodo podjetniške, politične, kakorkoli že. Pa nas ta reciklaža onemogoča prostor novemu in ohranja ene in iste strukture naprej na oblasti. Poleg tega, ne, je zraven pridružen še, to običajno ni tako, sindikat, največji sindikat, ki s modelom socialnega partnerstva pravzaprav nadomešča tržno odločanje z nekim avtoritarnim odločanjem na mesto trga in državljanov v naši koži odločajo na zaprtih sestankih vlada, vladni ministri in šefi velikih sindikalnih central. Tam se odločajo temu, kakšna bo cena dela, kakšne bodo kolektivne pogodbe, ne, koliko skratka bo pravzaprav ta sindikat lahko dobil in predvsem, da potem ta sindikat služi oblasti in oblastnim strankam. Zdaj, se pravim, da ne bi šel predaleč, imamo torej neko zgodovino drnovškega etatizma, kjer se začne pravzaprav ta zgodba z privatizacijo s prvimi tajkuni, to je ta prvobitna akumulacija kapitala. Nadaljuje se potem, bom rekel, žal tudi s prvo Janševo vlado, zato ker takrat je bo dejansko pričakovati, da bo prišlo do preloma, da bo prišlo do reform, vendar pa po prvem letu vladanja, ko so prišli sindikati zasest nekega sneženega jutra Ljubljano, je tudi takratni premier gotovo, da je oblast pomembnejša od reform in je odpustil tiste ministre, ki so poskušali reformirati. Gre za reforme, ki so jih v Nemčiji naredili socialdemokrati, se pravi levica. Gre za reforme, ki so jih v Avstriji naredili socialdemokrati, oziroma takrat še socialisti. Gre za reforme, ki so jih v Sloveniji naredili laburisti. To so liberalne reforme, ki državo sposobijo za konkurenco na globalnem trgu. 15 let je minilo tega, ko so bili narejeni prvi modeli za slovenske reforme, 15 let ni bilo v Sloveniji izvedena niti ena resna reforma, ki bi šla v tisto smer, ko so še naše sosede, samo manj kot 100 km severno od nas, a ne, da
Pri nas so uspejo samo tiste kvazi reforme, ki omogočijo, da pravzaprav ostane vlada cela in da tajkuni dobijo svoj delež. Tak kapitalizem, sam imenujem v knjigi tudi predatorski ali plenilski kapitalizem, ima pa v enem delu značilnosti še vedno nekega državnega kapitalizma in socialističnih recidivov. Posledica tega je, da je bil kriz leta 2008, ki ni posledica toliko svetovne krize, seveda bi tu Slovenija skozi neko obdobje šla, ampak so dežele, države, ki so šle dosti mirno skozi, recimo Poljska, pa še kakšna druga država, ali so se pa zelo hitro pomogle. Krivdo za to in to tudi vse tuje bonitetne hiše ali pa analitične skupine ugotavljajo, je vedno slabo upravljanje države. Kritična točka v Sloveniji je vedno vlada, ki slabo vlada, vse te vlade so tiste, ki pravzaprav so zalomile trend razvoja. Trend razvoja do te mere zlomljen, da je slovensko gospodarstvo danes, ki sicer je nekoliko proti vladi in ob vladi spet se postavilo vsaj malo na noge, pa vendar je ta trend razvoja do te mere zlomljen, da Slovenija nikoli več ne bo mogla priti na tisti status, v tisto pozicijo, kot je bila pred letom 2008. Mi smo celotno ekonomijo iz neke reformne vzhodne evropske države prenesli in to je danes značaj tega slovenskega gospodarstva neko južnoevropsko periferijo. Za južnoevropsko periferijo pa veste, kaj je značilno. Ne? Da gre za razvoj nerazvoja, da gre za velike politične konflikte, za nestabilne politične vlade, za to, da so to dežele, ki pravzaprav nekak socialni mir kupujejo na račun novih in novih kreditov, novih in novih zadolževanj v tujini in Slovenija se pridružila temu južnemu obrobju, južnemu evropskemu obrobju, ker preprosto tudi če bi obrnil z reformami, trend nazaj bo to zelo težko in na daljši rok. Torej, gre za začaran krog sestopanja v nek kolaps, kjer ta navidezni mir pravzaprav plačujejo oziroma bodo plačevali prihodne generacije, ki bodo dobile darilo enormnega dolga, ki ga bo potrebno z obrestmi vrniti. Se pravi, če želimo v Sloveniji kakršnekoli ekonomske reforme, v smislu neke bolj poceni države, v smislu vitke države, ki bo potem na drugi strani pomenila nižje davke, se pravi neko upravljanje, ki bo omogočilo, da ljudi usposobi za tekmo na trgu, zato da je posameznik odgovoren za to, da se znajde na trgu, da se ga usposobi s podjetniškimi znanji in tako naprej. Če bomo to hoteli obrniti v nek pozitiven trend, bo najprej potrebno spremeniti slovensko politiko. Namreč v slovenski politiki, moram reči, vladajo programi iz 19. stoletja, programi velike države, bohotne države, ne? Ker skratka se plačuje ta socialni mir in vladajo te naveze med interesnimi skupinami, ki vedno čakajo v ozadju, ko pije nova vlada, jo zasedajo in potem vlada v interesu teh plenilcev. Plenilci pa seveda kot rentniki, njihov interes je samo potegen čim več, tudi če se podjetje uniči, važno je, da imajo dobiček. Poleg tega pa tisto, kar pa je propadlo, je prišlo pa na slabo banko, to pomeni, da se je dolg, privatni dolg podržavil, in to je tudi vloga SMC v tem, privatni dolg speljati do konca tako, da bo na koncu ga plačal davkoplačevalec. To je nadaljevanje, lahko rečemo, socializma z drugimi sredstvi, ker namesto nevidne roke trga vlada vidna pest države in v bistvu, dokler ne bo izbojevan kulturni spopad med nekim svobodnjaškim individualizmom, ker bo posameznik temelj te družbe, in tem kolektivizmom, ker za vse skrbi država, ne bo preloma slovenskim razvojem. Samo pogledajte življenje vsakega posameznika. Ne? Človek se rodi, gre v državni vrtec, gre v državno šolo, gre v državno univerzo,
je v državni službi in umre na državno pokojnino in je pokopan z državo vred. Skratka, v Sloveniji ni pluralizma, v tistem smislu kulturnega pluralizma, ker bi ponudili mladim ljudem različne tipe izobraževanja. Imamo ein Gleichschaltung, eno izobraževanje. Ne. To pomeni tudi, da ni pluralizma življenjskih slogov, ni čudaštva, bom rekel celo, sarkastično. Ne. Ni pluralizma življenjskih slogov, ni pravzaprav, in to se potem prenaša v sfero družbe in v sfero politike, preprosto gre za to, da ta program vitke države in krepke zasebne pobude ne more imeti alternative, ko država omejuje svobodo posameznika. Ne? In bi bila dovolj samo mehna država, ki bila pocen za tisto, kar rabimo, če primerjamo Slovenijo, to naredim v knjigi z Minhnom, boste videli, da je dvomilijonski Minhen pa dvomilijonska Slovenija, ob tem, da recimo ima državne službe, ki jih potrebuje, pa boste videli, koliko birokracije je potrebno za en dvomilijonski Minhen, da ga obvlada in koliko za Slovenijo. Razmere so nora. Ne. To preprosto znova pomeni, da je Slovenija fiktivno zaposlovala, da ima fiktivno še tisto, kar je zaposleno fiktivno in da je učinkovitost predvsem državne uprave zelo nizka. Hkrati ta administracija vešče širi to, čemu je že nekdo rekel, kultura neomogočanja. Ne? Kdorkoli že želi podjetniško žilce uporabiti, pa iti nekaj ustvariti, bo naletel na take administrativne vire, da bo pustil roke in odšel v tujino. Dvignil bo roke in bo rekel, tle se nič ne da. Namreč, v primerljivih zahodnih državah se prilagodijo administrativne zadeve posameznim podjetniškim pobudam. Pri nas se onemogoči karkoli že, ker noben ne sme imeti pobude, ne sme biti uspešen. Ne. Hkrati na Zahodu, to sem sam videl recimo v Avstraliji, politiki pred volitvami grejo pred ljudi in rečejo, tolk in tolk firm sem prepelil v ta volilni okraj, tolk in tolk služb je v tem času narejenih, to je osebna izkaznica. Pri nas se pa voli politike, ki obljubijo več, na suho. Ne? Ki skratka dajo neverjetne, nemogoče obljube o ne vem kakšnih velikih delih, velikih investicijah, kjer ni nobenih sredstev zadi v zadju. Hkrati je pa to najbolj zaprta država v Evropski uniji za tuj kapital, in tam, kjer bi lahko dobili kapital in neke nove neposredne investicije, to seveda je nemogoče, zato ker tu vladajo monopoli, ki jih čiti potem skupni odbor teh tajkunskih monopolistov, ki ga imenujemo vlada. Ne. Jaz bi mogoče na tej točki počasi zaključil. V knjigi podajam alternativen predlog razvoja Slovenije, ki je v neki smeri, lahko vsak bo vedel, da je liberalen. Zdi se mi, da danes ne slovenska desnica, še bolj pa levica, nimata nobenega ustreznega programa za Slovenijo. 2045 imate pa program za Slovenijo 1945. Ne. In to, kar se dogaja, to, kar živimo, je neka zarota proti nam državljanom. Ta kriza v Sloveniji ne bo končana. Brez reza, brez preloma, brez resnih reform, te krize ne bo konec. Kvečemu bo v naslednjem, ne, malo vetrčku, kriznem, še bolj zapihalo in zato se te vprašati, kam ta država plove in kakšna je varnost te nacije v prihodnje. Brez teh resnih liberalnih reform pa prosto ta država nima prihodnosti in ta nacija nima prihodnosti. To je končna, bom rekel, beseda in zato tudi pozovem potem na konc, da tako kot smo, to je mogoče malo nostalgično, se upravičujem, ampak tako kot smo v 80 letih šli na barikade, pa ustanavljali nova družbena gibanja, pa civilna družba delovala, znova moramo buditi civilno družbo, znova je treba oblikovati nova gibanja, ki bodo za reforme, za svobodo posameznika v tej državi, za resne gospodarske spremembe te države in
to je tisto, kar pravzaprav nekako poskušam povedati ljubim Slovencem. Brez reform ne bo jutri Slovenije, imamo pa zelo malo časa te zadeve, zato pravzaprav želim, da bo naslednja vlada, reformna vlada, ki bo v kratkem reformnem oknu uredila te zadeve in zato potrebujemo tudi nove politične subjekte. Redki so tisti, ki danes obstajajo, da bi se lahko pridružili takšnemu reformnemu gibanju, možnosti so bile, niso bile izkoriščene. Tako da knjiga je skratka resno opozorilo, kam gre Slovenija in opozorilo predvsem vladnim strukturam, da je njihov čas potekal, pa hkrati, bom rekel, spodbuda državljanom, da začnejo sami imeti v roko to državo in začnejo v bistvu izmed sebe iskati, gledati ljudi, ki bi zastavili drugačno politiko. Zadnja beseda, samo napovem, jaz ne bom ostal samo pri besedah, ker me preveč boli to, kar gledam. Tudi preveč me boli moje dve nezaposlenih hčerki, ki gledam, pa verjamem, da ima še kdo take zgodbe iz teh kriznih časov. In lahko napovem, da bom septembra tudi javno objavil. Gibanje se že oblikuje, se že sestaja, pripravlja program in septembra ga bom predstavil javnosti, tako da upam, da bo to še nek začetek nekega drugačnega gibanja, kajti brez resnega reza, kot sem že večkrat ponovil, ta ljuba Slovenija nima perspektive. Tle bi se zaenkrat ustavil, se upravičujem za te moje črnogledosti, ampak bom rekel, za temi ugotovitvami stojijo številke, kolega Rado Pezdir mi je izračunil vse te zadeve in to so v bistvu zaključki tega, kar prihaja ven tudi z ene resne analize. Hvala lepa. Zdaj, če bi želel kdo kakšno vprašanje postaviti, bom z veseljem odgovoril. Ja, prosim kar. Hvala lepa. Z interesom sem prišel na to predstavitev knjige in sem pozorno poslušal ter bi rekel naslednje. V negativnih težnjah bi lahko še veliko dodali. Niste povedali vsega. Drži. Bom povedal finale, ki se dogaja. Premoženje prihaja v last tujcev. In to je neokolonializem in je Slovenija ena prva evropska država, ki je pod vplivom neokolonializma, ko premoženje prihaja v roke tujcev in tujci do dohodek. To je zadnja stopnja krize. Zdaj pa še malo komentarjam. Vi ste našli izhodišče v letu 2008 s krizo. Kriza je nastala jeseni 2007, smo jo že mi čutili. Jaz sem spremljal dogodke in vem, avgust 2007 je najavil začetek krize in potem se je nadaljevala. Razlogi, zakaj se je ta kriza v Sloveniji res 2008-2009 tako ostro pojavila, so kar štiri razlogi. Prvič razpad Jugoslavije in Jugotrga in trga vzhod Evropi. To je trajalo 5 let, del slovenske industrije ni mogel preživeti in se je ukinilo. Imamo 100 tisoč preveč upokojencev in 100 tisoč nezaposlenih. To je cena razhoda z Jugoslavijo. Za ozdravitev tega problema je bilo narejeno salamonsko malo ali skoraj nič. Drugi razlog je, da je struktura gospodarstva podedovana Jugoslavije zgrajena pod visoko uvozno zaščito. Ob osamosvojitvi smo to zaščito odpravili in en del proizvodnje, recimo tretjina, četrtina ni bila sposobna prodajati z dobičkom in je šla v likvidacijo. To je drugi razlog. Tretji razlog je slabo vodenje. Tudi knjiga Slovenija in pika piše o političnih problemih, niti črke v ekonomiji. Tranzicija je bila samo politična lastninjenja in sprememba sistema. Ekonomija ni doživela ustreznega tranzicijskega strokovnega preloma.
izločeni smo bili ekonomisti, vse tehnične stroke in pravna stroka. Moram poslušalcem povedati, da če je bil kdo šolan v Sloveniji, da gradi domače gospodarstvo, smo bili ekonomisti, ki smo že od leta 65 pisali sproti, kaj je narobe z Jugoslavijo. Potem so to tehnične stroke in je potem pravna stroka. Dragi kolegi in kolegi, vseh teh strok v zadnjih 25 letu ni pri oblasti. Mlada demokracija odloča po šepetanju nekaterih tujcev in po lastni presoji brez stroke. In četrti razlog je plenjenje gospodarstva. Berem, poslušam, 30, 40, 60 milijard dolarjev, milijard evrov, naj bi se izselilo v Slovenije. To je četrti glavni razlog, da smo tu poštenega vodenja in poštene delitve dohodka ni. Krade se in sodstvo ne naredi nič. Tu so prelomi. Naj se vrne 50 milijard evrov nazaj v Slovenijo, pa bomo začeli znova. Če se nič ne zgodi, pelje zadeva, tako kot ste rekli, samo še v hujšo stopnjo. Niste povedali vsega. Zaenkrat toliko. Hvala lepa. Hvala. Nimam kaj dodati. Jaz sem David Nerganič, književnik. Bral sem mnoge vaše prispevke v tisku in seveda na spletu. In se z mnogimi stvarmi zelo strinjam. Kar zadeva pa propada Slovenije, bi rekel, da Poljska himna pravi, ešče Poljska než Geneva. To se pravi, bodimo, veste, kot Slovenci tudi in kot Slovani, toliko optimistični, da ne bomo zginili, veste, iz prizorišča Evrope in sveta. Ko ste omenili München, gre za to, da v Münchenu, kot veste, je bil nekaj časa središče tovariša socialističnega vodje Adija Hitlerja. In je bil tudi središče tega nacionalnega socializma, ki je bil antisemitski. Dan danes živimo v Evropi, ko je tudi München razvito evropsko mesto in se odreka temu, je rekel, nacionalizmu. Kar mene moti v Sloveniji, kot kulturnega človeka in pisača je, da se je izgubila neka prisrčnost med ljudmi. Zelimo, jaz se bojim, da bi vas jutri zaprli zaradi teh vaših izvajanj. Namreč ne bojo rekli, da so vas zaprli zaradi te knjige, ampak bojo rekli, da ste pač poneverili v veleposlaništvo Avstralije določena sredstva, da ste povabili onda, kako se reče, ki je zlorabil otroke in podobno. Se pravi, v politiki pa veste je tako. V politiki niso vsi ljudje optimalni, so tudi hudobni. Ravno sem prej omenil Adija Hitlerja. Ta je bil beštija, ta je bil in celotni njegov režim je bil bestijan. Se pravi, mi ne smemo naprej pričakovati, kot da so naši politiki zdaj angelčki. Zanimo, včasih se pohvalim in rečem, veste, ko govorimo o kritiki tajkunstva in tako dalje in moraliziramo, jaz pa nisem imel priložnosti, da bi prišel zraven. Zanimo, moj kolega Igor Balčar, še iz študentskih organizacij, to je zelo pošten človek bil, prijazen, odločen, delaven, in potem je dobil po mojem bolezen pohlepa, kot sem videl. In vsemimo, on je prišel zraven. Jaz kot kulturnik nisem prišel zraven. Potem zanimivo študirala sva skupaj, kaj se vem, z Dimitrijem Rupom, Dimsijem, da poznam po svoji žel. Zanimivo, to je človek, ki mu jaz, ker ga poznam od 17 leta njegova, verjemite mi, da mu ne zaupam. Če hočete koga izdati, pokličite Dimitrija Rupa. Tam vam bo, kaj je zanimivo na Brionih, krasno delovalo, ravno zato, ker zna perfektno izdati svojega, tudi najboljšega tovariša. Ima to krasno lastnost in je v politiki zelo uspelo. Bil je tudi vaš šef, ne, če se ne motim. Tudi. Zanimivo, meni ni pomagal, ko sem bil na dnu,
pa bi mi moral, po srcu, mislim, po prijatelju, po človeku, ampak mi hoče, se malo za razmišljanje, ne? In se mu to zdaj vrača. Skratka, gre za to, da ni vse ekonomija in ni vse gospodarstvo, ni vse denar, ampak gre za to, da vidite, ko so nas napadli agresori in Jugoslavije, ob dnevu osamosvojitve, naslednji dan še vlasti. Vsi smo, ne glede na politiko, stopili skupaj in smo se bojevali zoper agresorja. Vsi, ne glede na, si bil kmet, si bil vojak, si bil izobraženec, smo imeli to, kako bi rekel, zaupanje, da bo boljše. In končno, ne povem, jaz bom pozdravil to knjigo, jo bom tudi napisal vam literarno, oziroma strokovno kritiko. Gre za področje danes politologije, sociologije, antropologije in teh družbenih ved, ekonomije, ki so se pa skrile, veste, za neki pragmatizem. In odvrte... Skrile so se, ker jih nihče ni povabil. Tako. In odločajo, kar mene osebno moti. Namesto, da bi bil odgovoren minister, so odgovorne uslužbenke. Zanimo, dva dečka iz nedorasla, nedoletna otroka v Velenju, pride dedek, babica, prijeta v vrtec, otroka ni. Ja, veste, to je nedopovedljivo, kaj se je zgodilo. In noben ni odgovarjal. Danes je sicer odstopila tudi direktorca Centra socialno delo. Skratka, preveč si dovolijo nekateri. In še nekaj, tudi v vašem primeru, avstralskega, veste, jaz cenim ekscelence, diplomate. Sem tudi sam nevladni diplomat, kot se reče. In poznam diplomatov, tudi vas poznam dobro. Poznam od Lukmana do vse, ne? Vse, mislim, diplomate. Večji ne. In vem, kakšen je vaš visok nivo izobrazbe, visok nivo neke odgovornosti, visok nivo spoštovanja, ki je tudi v diplomaciji, veste, to moramo vedeti. Tudi smo se odvadili spoštovanj med sabo. Od duhovnika, sodnika, zdravnika, profesorja se obnašajo, kot da so to neki čestni tipi. To diplomata mora spoštovati. To je državni službenec, pred katerim mora dati kako dol, pa kakorkoli. To bomo morali uvesti, ker to je v vseh državah, veste, zahoda, če ste bili daj na kakšnih, ne, in ste videli, da imajo ljudje tudi odnos do diplomatov, ne. Pri nas je to, nažalost, porušeno in se jih prikazuje diplomate, kot da so sami neki tipčki. To ni res. Imajo pa seveda tudi, kolikor poznam diplomate, svoj, bi rekel, izredno kritičen okus. Nekateri, zanimo, Simoniti Isok, ne? Ta je včasih tako oster v svojih kritikah, da ga jaz kot kritik in intelektualc mirim, ker gre preostro. Pa vemo, kje je, ne? Kako je situiran. Skratka, moramo vrniti tudi diplomaciji neko vrednoto, ker to je ekscelenca, vi ste ekscelenca in boste do konca življenja ekscelenca in se bojo morali tudi tako do vas spoštljivo obnašati. Tudi policija, tudi sodstvo. Namreč, zakaj sem to rekel? Če bomo to snivelizirali, nekaj je švartom bo. Svi smo jednaki, ne, bo slabo. Še nekaj, kdor poznal zemimo Kardeljevo ustavo iz leta 1974, veda je nastala v času, ko se je začela Jugoslavija odpirati in je Tito začel potovati po neuvrščenih državah. Se pravi, on je začel živeti na visoki nogi, ljudstvo pa znajdi se, kako se hočeš. In potem so nastali hrvaški maspop in tako dalje. Ne? Tako je to nastalo. In v podobni situaciji smo mi. Samo, da mi nimamo Rankoviča, mi nimamo Staneta Dolanca, mi nimamo teh, bi rekel, lopov, ki bi nas lahko potisnili s pestjo tja, kamor bi nekateri morali biti. Skratka, jaz vam čestitam k tej knjigi, jo bom ocenil in vas spoštujem, ekscelenca. Lepa hvala, gospod Gajšek. Naprej, bi še kdo kaj pokomentiral ali dodal?
sem vprašala, ja. Da ste iz Slovenske tiskovne agencije. Sam, bi lahko mogoče komentirali to dvig sveže dogajanje v Luki Koper? Ja, zelo preprosto. Ja, bi rekel, še eno teh simptomov, kar se dogaja v Sloveniji in kar je opisano v tej knjigi, ker je skratka v ozadju tajkunsko mrežje, ki želi se polastiti Luke Koper. Tja noter se sliši, da bo država investirala skoraj 300 milijonov evrov, to je velika pogača, začel se je boj za to pogačo. Ne. En del pa seveda bi želel pa zadevo privatizirati Luko in jo potem seveda potegniti v smeri kakšnega velikega konglomerata, recimo Kitajci iščejo zdaj, bom rekel, te možnosti, da bi prišli do takšnih luk in tako naprej, potegniti ekstrakte, se pravi dobičke od te prodaje, potem pa prepustiti novemu lastniku, kaj se bo zgodilo. Ne. To ni odgovornost, to ni, bom rekel, stvar odgovornega lastnika in Slovenije se predvsem vlada spet, bom rekel, precizno, treba je ločiti državo, pa Slovenijo, pa vlado. Vlada se neodgovorno obnaša do premoženja, ki ga je zaupala potem tudi upravljavcem in se mi zdi, da nima absolutno nobene vizije, kaj narediti s to državo. Nima vizije, v katero smer voditi to državo. Moram reči, da jaz sem strašno začaran na to vlado, zato ker sem vendar pričakoval neki višje etične standarde, vsaj malenkost, pa ne rabimo svetnikov, ne da ne. Še bolj sem prezočaran, ker takrat se je obljubljalo neke male reformice. Ta vlada, zdaj je dve leti, odkar je bila izvoljena, ne, malo manj, ampak vseeno, ni naredila ene same samca te reforme. Vse stoji pri miru, gre za neko uradovanje, tisto menedžiranje za sproti, stvari gnijajo, socialni mir se še naprej plačuje z novimi krediti, naš kredit, seveda zadolževanje raste še bolj in bolj, tako da to, če bo ta vlada zdržala 4 leta, bodo nova 4 leta, ki so povsem izgubljena za reforme. Ne? Mi vemo, da reforme mora narediti vlada v prvem letu, v prvi polovici leta in to, bom rekel, na način enkratnega poka, zato da potem se zadeve začne drugače obračati. Tukaj ne vidimo absolutno nobenega reformnega, niti poskusa in zato, bom rekel, Slovenija s to vlado nima nobene perspektive. Zdaj, kje vidite alternativo? Jaz se pravim, vidim alternativo v temu, da se oblikuje nove politični subjekti. In to od leve do desne, z novo miselnostjo, predvsem pa, da tudi ta generacija, ki je zgubljena, ne, da začne nekoliko bolj z državljanskim pogumom stopati v te vode, ker ti beg v tujino ni rešitev. Ne. Tu bo treba izbojevati to bitko, konc koncu gre za našo svobodo. Ne, zato, da se osvobodimo te ogromne države, teh velikih davkov, te kulture neomogočanja, da skratka se osvobodimo in da začnemo kot ljudje živeti, tako kot recimo, ne vem, če ga jeste, pejte samo 100 km na zahod ali pa pejte v kakšno anglosaksonsko državo, tako se jaz predstavljam Slovenijo, svobodno, posameznik je temeljna vrednota in tako naprej pravna država funkcionira in skratka, to so temeljni stebri, iz katerih, moram reči, se nismo nič naučili ali pa samo nanje oponašamo. Ne? To je eni pravi Črtomirova zgodba. Ne? Navzven je sprejel krščanstvo, znotraj pa ohranil neko poganstvo. Ni skratka identifikacije z zahodnimi vrednotami. Zato nas pa lahko potem naša zunanja politika prodaja nekam na vzhod, kamor pač po mojem mišljenju ne sodimo, in lakajsko gre v tej smeri, potem pa ta ista politika dobi eno največjo klofuto, ki je slovenska diplomacija kadajkoli dobila, to je to, da Rusija ne bo podprla našega kandidata za generalnega sekretarja. Ne. To je skratka povsem zgrešena zunanja politika. In jaz mislim, da smemo biti več potrpežljivi z temi ljudmi, ki nam vladajo. Preprosto moramo začeti zahtevati svoje in to na različne načine. Po spletnih omrežjih, s članki, z oblikovanjem novih gibanj, shodi, celo z državljansko nepokočno te opozarjati, da je zdaj pa res prišel konc vsega tega tajkunskega veseljačenja in teh političnih podrepnikov, ki služijo te tajkunom. Če tega ne bomo naredili,
bomo šli kot telički v klavnico in smo mi potem žrtve. Še zdaj nadaljujem vaše gibanje. Rekli ste, da ja. Napovedali ste ga v septembru, da bi če malo več povedali o tem. Ne bi še, ja, ne bi še sestajamo se na tajni lokaciji, vabimo seveda ljudi v svoje vrste, ki podobno mislijo, bomo pa na vsak način predstavili zelo resno pobudo v jeseni in mogoče vam izdan samo ime te pobude. Mislim, da se bo, delovno smo imenovali Svobodna Slovenija. Več pa septembra vas bom poklical in bom vesel, če boste prišli in bomo predstavili te zadeve. Hvala vam za vprašanje. Še kakšno vprašanje mogoče, karkoli? Če ne bi se vam res v mojem imenu in imenu založnika zahvalil za to, da ste prišli na to predstavitev. Želim vam prijetno branje te knjige. Ugotovili boste, da pravzaprav več ali manj velik stvari v teh že veste. Prav katastrofalno novih zadev ni, so pa spravljene na kup in analizirane način, tako da dajo celovito sliko in zdaj sem ben ne bo več mogel izgovarjati na to, da ni vedel. Vedeli smo, vemo in zdaj na nas, da tudi naredimo kakšen korak proč od tega, kar živimo. Hvala lepa še enkrat. Pri novi izdaji razširite sliko na vse povojne vlade. Ja. Tudi Peter Le. Ja. Samo se mi bo tam